Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Zakaj smo se odločili, da vložimo zahtevo za preiskovalno komisijo, s katero bi ugotovili oziroma nekako našli neko oceno dejanskega stanja problematike skrajnih skupin pri nas? Ocenjujemo, da se te teme eksplicitno izogibamo že skoraj 20 leti in s tem tudi puščamo odprto poglavje o obstoju skrajnih skupin pri nas in s tem tudi seveda omogočamo široko polje delovanja in nedotakljivosti takih skupin, če bi morda obstajale in vse to seveda v imenu pravice do združevanja. Tu so še neki posebni, konkretni razlogi, ki so se v tem času pojavili in sicer je to naša zadnja in edina možnost, ki jo kot opozicijska stranka še imamo in zaradi slovesa nekaterih prejšnjih preiskovalnih komisij smo zelo tehtali, ker se zavedamo vseh pasti in vseh očitkov, ki smo jih lahko deležni. A kolikor jaz razumem delo v parlamentu, smo tu zaradi ljudi in zaradi države in ne nazadnje smo zahtevo za preiskovalno komisijo vložili tudi na podlagi številnih pozivov civilne družbe in posameznikov. In zakaj je to naše zadnje, da rečem, orodje? Zato, ker Sova ne sodeluje s komisijo za nadzor nad delom varnostno-obveščevalnih služb, vsaj ne tako, kot bi po zakonu morala. Več o tem bo potem spregovoril kolega Jerko. Obstaja celo sum prirejanja dokumentov, ki jih komisija dobi oziroma vidi. Veste, da večino teh dokumentov oziroma skoraj vse stvari so takšne, o katerih javno ne smemo govoriti. Predvsem pa je osnovni razlog, da se končno depolitizira delovanje Sove, kajti vse pogosteje smo lahko priča temu, da ima dnevna politika največji vpliv na delovanje Sove. Ob tem ne rečem, da nasilje, ki smo mu bili priča na demonstracijah, res je šlo dejansko za recimo temu en sam velik izgred na srečo. Ampak nekako bo treba tudi v zvezi s tem ugotoviti tisto, o čemer vi poročate, tisto, o čemer ljudje govorijo in ugotoviti, kakšno je dejansko stanje. Ali za tem res stojijo ljudje, ki so bili plačani za to, da povzročajo izgrede. Besede ekstremizem naš pravni red ne pozna, ampak zato težko rečemo, da ga ni. Osnovni namen je torej ugotovitev dejanskega stanja, ugotovitev tega, ali skrajne skupine ogrožajo državno varnost. Za cilj pa lahko rečemo, da je predvsem to, da se pripravi oziroma spremeni zakonodaja tako, da ne bo več to možno in da ne bo s takimi skupinami ogrožena varnost državljanov in državljank Republike Slovenije. Ne nazadnje bo pa potrebno končno kaj reči tudi o tem, ali je res, da slovenska vojska sodeluje z nekaterimi skupinami ekstremistov. Toliko bi jaz imela uvodoma, kolega Jerko bo pojasnil več zagad, ki jih ima komisija. Izvolite. Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Torej, jaz, kot veste, sem pred časom, torej približno pred 3 tedni prevzel to komisijo. In moram reči, da v tem času se ni zgodilo praktično nič, vse se strani vlade, v smislu, da bi dobili ta poročila, ki smo jih zahtevali. Tudi sam, ko sem prevzel to funkcijo, sem zahteval od vlade, da dobimo odgovor na 2 vprašanji. Eno je, kdaj je Sova dostavila vladi dokument, po katerem je razvidno, da delujejo tudi v Sloveniji nekatere ekstremne skupine, ki so povezane s tujino, kajti Sova sicer nima pristojnosti, da obravnava samo tematiko z področja domicilne države. In druga stvar, ali je vlada in kdaj je vlada dala soglasje k kadrovskemu načrtu Sove za letošnje nove zaposlitve.
Na ta vprašanja namreč na izrednem obisku v sobi, tudi sam sem član te delovne skupine, ki obiskala sobo, nismo dobili vprašanja. Moram reči, da je bila ta kooperativnost, ali bolje rečeno nekooperativnost direktora sobe, zame šokantna. Namreč poslanci, zlasti pa člani komisije, imamo pravico dobiti vse tiste informacije, tako kot vlada, kot sleherni funkcionar v tej državi, razen seveda tisti, ki so posebej za zakonom o Sovi znana oziroma jih lahko ve samo ožje vodstvo Sove. Torej, mi teh podatkov nismo zahtevali, vendar nismo dobili pa tudi nekaterih podatkov, dobili smo približno polovico odgovorov, polovico pa jih nismo dobili oziroma še celo se je problematiziralo, ali smo sploh pristojni, da te informacije dobimo. Torej, to je ena stvar, no in druga stvar, pri tem, ko smo obravnavali nekatera poročila, tudi zadnje sicer še komisija ni obravnavala, smo se strani tako kriminalistične policije, kot se strani Sove, dobili opozorila, da mi v našem pravnem redu nimamo definicij, ki naj bi dajale podlago za ukrepanje teh služb. Zato je namen tudi te komisije, da predlaga spremembe zakonodaje, tako kazensko pravne zakonodaje, kot tudi zakona o Sovi. In tretja stvar, ki je zelo evidentna, pa se je v teh parlamentarnih hodnikih že slišala, tudi sam sem bil osebno pobudnik tega, namreč v Sloveniji nimamo protiobveščevalne službe. To je en velik hendikep, smo praktično edina država v Evropi, ki te dejavnosti nima, oziroma jo po potrebi zapolnjujejo ali Sova, ali MPU, ali kriminalistična policija, včasih pa tudi OVSI. Ampak to so, bom rekel, zadeve, ki so zelo na robu zakonitosti, kajti kot rečeno, te službe nimajo pristojnosti, da raziskujejo zadeve, ki se tičejo protivrševalne dejavnosti na teritoriju Slovenije, razen če so dokazano povezane s tujimi obveščevalnimi službami ali pa se seveda tujimi ekstremnimi skupinami. To je skratka, po našem mnenju je treba tudi to zakonodajo dopolniti, tako da ne bo več izgovoru, da ni mogoče slediti, telovati oziroma tudi na nekaj čim preprečevati shode ekstremnih skupin, ki jih je letos kar nekaj bilo in to ne samo naših, ampak tudi celo iz tujine v Sloveniji. Torej, to so vse razlogi, ki nas navajajo na to, da moramo v bistvu ugotoviti, ne nazadnje tudi, ali obstajajo kakšne povezave, tudi s kakšnimi političnimi skupinami v Sloveniji. Pri tem pa moram jasno in glasno povedati, da pa je za nas nespremljivo, nepomljivo, da se pa že vsako veteransko organizacijo v Sloveniji uvršča med skrajne skupine, samo če pač se ne strinja s vladajočo politiko. Mislim, da to pa sigurno ni naloga in vloga te komisije, ki jo danes ustanavljamo. Gospoda Čakovina, Sabina Zorko, STA, me lahko pojasnite, zakaj omenjate sploh to, zakaj pomembno pri ustanavljanju te preiskovalne skupine, to, da vlada, ne veste, ali je vlada kadrovski načrt, oziroma ali je vlada soglasja Poglejte, na Sovi mi nismo dobili odgovora na vprašanje, koliko kadrov in kakšni kadri. Torej, ne poimensko, niti ne, ker mi tega pravice seveda nimamo. Ampak nismo dobili teh podatkov, ampak dobili smo dejansko zavrnitev sa strani direktorja Sove, oziroma naša poslanka, ki je to vprašala, gospa Maja Dimitrovski, je bila pravzaprav napadena, da bo se uvedlo ukrepi preiskave, vkolikor ne bo povedala, odkot ima vire, da pove, kje je dobila te podatke. To mislim, da to ne gre. Ne, in druga stvar, seveda, ker po ZUJF-u, podveste po ZUJF-u, je za vsako novo zaposlitev v katerikoli državnem organu je potrebno soglasje vlade. In je moral generalni sekretar vlade dostaviti tudi Sovi te podatke. No, mi zahtevamo, da vidimo, kakšno je to,
kadrovsko soglasje vlade. Koliko res razumim, tukaj greste že nekoliko širše, ne samo preiskava teh ugotavljanj, ali obstaja skrajna skupina, ampak se tukaj zastavlja več vprašanj. Jaz bi želela povedati, da je morda kolega Jerko, medtem ko sem jaz rekla, da naj predstavi težave, ki jih ima komisija Sovo, to zadevo nekoliko razširil in povedal vse, o čemer so imeli, s čimer so imeli zdaj težave pri pridobivanju podatkov. Ne? Seveda to ni temeljna naloga, niti cilj, niti namen preiskovalne komisije. Glede na to, da ustanavljate parlamentarno preiskavo za ugotovitev dejanskih stanj problematike skrajnih skupin oziroma ekstremističnih skupin, me zanima, kakšno je vaše izhodišče definicije, katere so skrajne skupine oziroma ekstremistične? Ja, tukaj seveda, da bi mi zdaj neke svojo definicijo jo ne želimo, ampak se bomo pač naslonili na to, kar imajo nekatere države Evropske unije v svojem pravnem redu. In to zlasti seveda gre za nekatere skupine z neonacističnim predznakom, ki so pri nas obstojejo. Ne? In kajti po nekaterih drugih državah shodi in delovanje teh skupin niso dovoljeni. Pri nas je zaenkrat, če ne naredijo kakšnega direktnega incidenta, se lahko prosto sestajajo, prosto se dogovarjajo, lahko se povezujejo, recimo konkretno tale skupina Blood and Honor je dokazano, da je bila povezana tudi z Breivikom, ne, znanjem. Tako da v glavnem mi želimo približno te s te stvari iz zakonodaje primerljivih držav Evropske unije prenesti tudi v našo zakonodajo. Če smem dopolniti, mislim, da pojem ekstremizem seveda potrebuje tudi nekoliko širšo strokovno obrazložitev, da rečem, ne samo v smislu pravnega reda oziroma pravniške obrazložitve, ampak seveda tudi z vidika socioloških obrazložitev in podobno, kar seveda ne pomeni, da bi o tem govorili samo, zdaj bom rekla res v navednicah, z levimi sociologi, ampak se mi zdi, da je to problem tako leve kot desne poloble te družbe, če že moram vedno znova to razmejitev delati, tako da mislim, da lahko skupaj pridemo do tega, kaj je pojem ekstremizem in ga tudi v smislu, v sociološkem smislu definiramo. Ne? Tako da jaz ne vidim, da bi to bil problem. Ali pričakujete glede na temo preiskovalne komisije, kakšne zaplete pri ustanovitvi, ali potem pri delu, glede na to, da bodo ti podatki, do katerih biste mogli kot poslanci priti, zakaj si obetate, da boste kot člani preiskovalne komisije? Nekaj drugačnih pooblastil je, ampak če nekdo ne želi dati podatkov, jih bodo ravni preiskovalni. Ja, seveda, tako kot ste rekla. Več pooblastil je, predvsem pa je delo vseeno precej bolj javno, da rečem. In mislim, da seveda ne v tistih segmentih, o katerih se pač javno ne more govoriti, tisto poteka za zaprtimi vrati. Je pa dejstvo, da bo javnost, sem prepričana, veliko bolj pazljivo spremljala dogajanje in tudi veliko bolj ostro ocenila to, če kdo pri tej komisiji recimo ne bo želel sodelovati. In jaz resnično ne vidim razloga, zakaj ne bi. Ta namen te preiskovalne komisije, ni politični obračun, še enkrat podarjam in stojim trdno za tem. Namen te komisije ni politični obračun. Namen te komisije je ta, da se ugotovi, kje smo v smislu ekstremizmov, skrajnežev in podobno. Ker informacije, ki jih dobivamo, so številne in so si tudi zelo nasprotujoče. In mislim, da kot država moramo in kot politiki moramo zdaj enkrat prevzeti to odgovornost, da počistimo tudi s tem in da se enostavno ugotovi, kje smo. Ali to obstaja, ali so to, ne vem, samo govorice, ali se res kaj v tem dogaja. A ne? Za to gre. Hvala lepa, še zadnje vprašanje. Ampak tako poročilo, ko ga omenjate, to že nekaj časa obstaja v slovi, pa ni razkrito javnosti, da je namen tega vaše parlamentarne predstave oziroma skupine tudi to, da se razkrije končno to poročilo, ko že obstaja. Še enkrat. Obstaja poročilo Sove, navedene te skupine, ja. V katerim je opisano to stanje pri nas. Ja. Namen vaš, da se to poročilo tudi razkrije. To bo lahko kolega Jerko povedal. Torej,
Glede, tole poročilo Sove je, bom rekel, precej benigno, če smem uporabiti ta izraz. Medtem, ko moram reči, da za ostali dve poročili od komične službe in varnostno obveščevalne službe ministrstva za obrambo, je pa precej bolj konkretno. Mi ne dobimo odgovora od vlade, kdaj, in tudi od Sove, kdaj je Sova pripravila in poslala to poročilo na vlado. Kajti mi smo aprila meseca zahtevali, da se to dostavi. In v temu je ta problem. Seveda pa je naš namen pa je, da se tiste stvari, ki niso, bom rekel, občutljive za državno varnost, da se razkrijejo. Če me že mene vprašate, moram reči, da, ko sem že prej rekel, da je benigno, da ni praktično skoraj da nobenih razlogov, da ne bi to poročilo bilo tudi javno. Če bi razmišljala tako, kot Winston Churchill, ki je rekel, da če hočeš kaj zataškati, ne, da potem ustanovi parlamentarno komisijo, jaz mislim, da je pa nekaj vode od takrat že preteklo. In da, če razmišljamo tako, da nikoli ne bo nič mogoče, potem dejansko res ne bo nič mogoče. Pač, trudili se bomo po najboljših močeh, da bi se delo te preiskovalne komisije končalo in da bi prišli do nekih rezultatov. In to je vse, kar lahko rečem. Hvala lepa. Hvala.